S kitkom v svet pravljic. Radio Sora poslušate in zdaj je čas za pravljico. Zato naj nam še posebej prisluhnejo naši najmlajši. Knjižničarka v Škofjeloški knjižnici Ivana Tavčarja Neža Hribernik bo povedala pripovedko iz škofjeloškega konca. Ribja kraljica, ki jo je Lojze Zupanc zapisal v knjigi Slovenske pravljice. Blizu Škofje Loke izvira potok Suha in njegova struga je res skoraj vedno suha. Najstarejši dedek iz vasi Suhe pa še pomni, da je imel potok Suha pred mnogimi leti toliko vode, da je v njem kar mrgolelo rib. Ribe v Suhi pa so imele svojo kraljico, lepo postrvico, ki je skrbela, da so se njene sestrice v potoku redile in množile. Bilo je v sušnem poletju, ko je Suha usahnila, ker ni bilo dežja. Vse suške ribe so splavale v Soro, le postrvica. Ribja kraljica je občemela na vroči skali sredi osušene struge ter umirala. Mimo je prišel mlad pastir, ki je na lokah ob Suhi pasal ovce. Ko je zagledal umirajočo postrvico, je pohitel k skali, dvignil ribico in jo poljubil. Oj, ribica, ubožica, na suhem boš poginila, je zajokal, ker se mu je postrvica smilila. Le kaj si mislila, da si ostala tu? Zakaj nisi zbežala v Soro? Komaj pa je pastirček poljubil ribjo kraljico, že se je spremenila v lepo, prelepo deklico. Nasmejala se mu je in spregovorila. Oj, pastirček, rešil si me smrti. Jaz sem ribja kraljica, rada bi ostala pri tebi in s teboj pasla ovce, dokler ne bo voda spet narasla. Kadar pa Suha ne bo več suha, se vrnem k svojim sestricam, ribicam. Pastir se je lepe deklice razveselil in ji dejal: pri meni boš ostala in moja ženka boš postala. In ker se je bal, da mu lepa deklica ne bi ušla, jo je zaprl v stajo, kamor je zapiral ovce. Nobena stvar pa se ne spreminja tako naglo, kakor vreme. Neke noči se je ulil dež in voda je spet napolnila potok. Takrat je ribja kraljica zajokala. Oj, pastir, usmili se me in me izpusti. Na suhem mi ni živeti. Rada bi se potopila v suho in se spremenila v ribo. Stori mi to dobroto, pa boš lahko vsak dan v Suhi ribe lovil in do konca živih dni ne boš vseh polovil. Namesto da bi pasel ovce, boš prodajal ribe in štel novce. Pastir pa je ni poslušal in ribja kraljica je v žalosti umrla. Od takrat je struga potoka Suhe skoraj vedno suha in v njej ni rib, niti takrat, kadar je potok poln vode.